blagoslov. Javljam se iz Zlate jame, operacija bela podlasica. No, tale bela podlasica je zelo dobra, ker vam vse voluharje požre. Tako da, če jo imate na svoje posesti, se lahko zahvalite Bogu nebeškemu. Je pa tole podoben kot operacija Vladimira Putina, ki čišti Natos, Sotan, kabalistično podzemlje, začenši v Ukrajini. Pride pa tudi v Slovenijo. Dobro veste, da sta Trump pa Putin prijatelja. In da je Biden pa Obama sta tudi prijatelja. In da je Kissinger rekel, da bo Obama upeljal nov svetovni red. No, zdaj ga hoče upeljati. Order out of chaos. Zato oni nujno rabijo vojno z Rusijo, da bo cel svet v kaosu. V redu? Zato blagoslavljam Vladimir Putina, Donalda Trumpa, ruskega patriarha Kirila in Rusijo. Bog z vami. Operacija Podlasica, čiščenje podzemlja se je začelo.